Še eno zadevo bi opravili pred pauzo, ko bi si s kofeinom pa morda za nekaj sladkega uredili notranji metabolizem. Tele besede, misliti utopijo, misliti alternativo, misliti možnosti tega, kar še ni, me zelo vleče na to, kar bom ravno kar povedal. Namreč za solidarnost, za socializem, za drugačno paradigmo družbenega razvoja seveda rabimo tudi določena materialna sredstva in tukaj le bom nanizal v treh korakih, kje bi lahko prišli do 9% družbenega bruto proizvoda, ne da bi zato morali ne vem koliko investirati in tako dalje. Pojdimo najprej na energetiko. Lejte, mislim, jaz sem se šolal na sosednji stavbi, torej na Aškerčevi, na strojni fakulteti zraven filozofske, zato bom malo več v številkah. Lejte, mi energije porabimo 54% več od evropskega povprečja, uvažamo pa 48% vseh energentov. Avstrija pa Italija uvažata recimo 55%, Italija 65% in so pa v povprečju evropske energetske učinkovitosti. No, če bi mi dosegali evropsko povprečje, moramo znižati porabo za 1/3 in v tem primeru bi uvažali samo še 15% energentov, kar konkretno pomeni, da bi tako prehranili 1,5 milijarde evrov vsako leto, ki bi potem ostali za investicije in bi krožili na domačem trgu. To je to, 4%. S fotovoltaiko pomeni z pridobivanjem sončne energije oziroma pretvarjanjem sončne energije v električno, samo z 20% pozidanih površin, 20% streh v državi pokrijemo s fotovoltaiko in proizvedemo lahko dovolj električne energije, kot je Slovenija porabi, to je 13 teravatnih ur letno. Pomeni, brez nuklearke, brez TEŠ6 in tako naprej. S tem bi v nekaj desetletjih brez velikih posamičnih investicij, ampak z zelo veliko malih investicij postali energetsko samozadostni z lastnih obnovljivih virov. Pogoji, ki jim lahko zadostimo, če le imamo voljo, so razpršena proizvodna, pametna omrežja, za vse, kar imamo lastno znanje, znamo osnovati, organizirati in izdelovati in seveda demokratizacija energetike. Gremo na prehrano. Letno uvozimo 800 milijonov evrov prehranskih artiklov, 50% pa sami pridelamo. Nekoč je stopna samooskrbnosti bila okrog 85%. Trenutno uporabljamo 473 tisoč hektarov za pridelavo te hrane in za pridelavo krme za živali, ki spet grejo v prehranske izdelke. Pokritost države z gozdovi je 60% in poglejmo, če bi očistili zarasle površine, ki so nekoč že bile namenjene kmetovanju in bi zmanjšali pokritost z gozdovi za 10 odstotnih točk, bi pridobili 200 tisoč hektarov novih kmetijskih površin. Pomeni, da bi lahko dosegli 75% prehransko samooskrbnost. Prepolovili bi uvoz, to pomeni, da bi 400 milijonov evrov ali 1% bruto družbenega proizvoda krožil po notranjem trgu. In vemo, da vsak odstotek samooskrbnosti pomeni 1000 delovnih mest, skratka pridobili bi 25 tisoč delovnih mest in
Pojdimo pa še za posledek na pitno vodo. Poglejte, ob teh koncesijah za pijače, ki smo jih izročili tujcem, v javne vodovode v Sloveniji načrpamo 170 milijonov kubičnih metrov vode, zdrave pitne, od tega porabimo za prehrano samo 5%. Vse ostalo bi lahko nadomestili z rabo deževnice oziroma meteorne vode. Naši predpisi opredeljujejo padavinske vode kot komunalni odpadek. Ne prepoznamo padavinskih voda kot vir. Zato recimo gradimo dvojne kanalizacije. Veste, meteorna kanalizacija, fekalna kanalizacija. Industrijske cone morajo imeti dvojno kanalizacijo, če želijo dobiti uporabno dovoljenje, namesto da bi zahtevali, da se padavinska voda izrabi, bodi si v sanitarne namene, bodi si za obogatenje podtalnice. No, ampak kako bi to nadomestili? Na eni tretjini pozidanih površin, torej Slovenija ima brez cest in železenc okrog 510 kvadratnih kilometrov pozidanih površin, na eni tretjini teh pozidanih površin lahko zberemo brez težav 170 milijonov kubičnih metrov meteornih voda. In če z njimi nadomestimo to pitno vodo, ki bi jo lahko recimo izvažali, in če bi samo pri 1 evrocent zaslužili pri vsakem litru, bi to pomenilo 1,6 milijarde evrov letno oziroma 4% celotnega BDP-ja. Skratka, z posegi na treh področjih lahko v dosti doglednem času zagotovimo 9% BDP-ja, 3,5 milijarde evrov vsako leto, s tem se pa že da kaj naredite. Hvala.